Dobrodošli v novem Siolovem podcastu. Danes začenjamo niz oddaj posvečenih volitvam v Evropski parlament, ki bodo 9. junija. Iz Slovenije bomo izvolili 9 poslancev, ki bodo naslednjih 5 let zastopali slovenske interese v Bruslju in Strasburu. Med glavnimi kandidati za osvojitev položaja sta tudi naša današnja gosta, Matjaž Nemec iz SD-ja in Matej Tonin iz NSI. Lepo pozdravljena. Pozdravljeni. Prihajata iz dveh največjih evropskih političnih skupin, eden iz skupine socialnih demokratov, drugi iz Evropske ljudske stranke. Obe politični skupini naj bi ostali najmočnejši tudi po letošnjih volitvah. Se pa krepijo evroskeptični in skrajno desni, pa tudi morda levi glasovi, kar bi glede na opozorila lahko pripeljalo do drastičnih sprememb za evropsko integracijo. Kako vidva gledata na to? Kam se prištevata? Najprej morda gospod Tonin, potem pa gospod Nemec. Sam se seveda preštevam k zmerni desnici in tudi moja politična skupina, Evropska ljudska stranka, je točno takšna zmerna desna sredina v Evropskem parlamentu. Zdaj v zadnjem dobju se ogromno straši, kako ne bi se krepile skrajnosti. Veliko se govori o desnih, skrajnih političnih skupinah, ki ne bi se opredelili, ampak jaz bi k temu dodal, da se krepijo tudi leve skrajne skupine, tako imenovane komunistične ali pa zelo socialistične. Ampak to je na nek način logičen in pričakovan odgovor na točke, kjer je Evropski uniji spodletelo. V zadnjem mandatu ali pa v zadnjih mandatih je Evropska unija v nekaterih točkah šla predaleč, morda pri zelenem prehodu, pri še nekaterih drugih vsebinskih ideoloških vprašanjih. In logično je, da je sledil odgovor v krepitvi teh skrajnih sil. Ampak jaz se tega ne bojim, ker sem prepričan, da bodo zmerne politične sile še vedno ostale v Evropski uniji večinske in če se bomo mi znali dogovoriti in popraviti ta kurs Evropske unije, kjer je šel v napačno smer, potem se seveda teh skrajnosti ne bojim. Te evropske volitve vse bolj dobivajo predznak kot zgodovinske volitve. Namreč trend zadnjega leta pa pol kaže, da se krepijo predvsem ekstremno desne sile, seveda na račun liberalcev, to so pravi zmernih sil, ter seveda zelenih. Evropska levica se ne krepi, socialni demokrati sicer znotraj nje ohranjamo svoj pomemben položaj druge največje politične stranke in takšne rezultate pričakujemo tudi na prihajajočih volitvah. Tisto, kar je zaskrbljujoče, je trend sam, se pravi krepitve ekstremne desnice, ne samo to, tudi ekstremna retorika in relativizacija zgodovine se dejansko dogaja na dnevni bazi. To občutimo tudi v Evropskem parlamentu. Se pravi, nekoč tisti politiki, ki so dediči, politik razdvajeni iz preteklosti, iz katerih je kot odgovor nastala ta ideja Evropske unije, dobivajo vse več na samozavesti. Tisto, kar je pomembno, je predvsem se zavedati zgodovinskega trenutka 9. junija, da se odpravimo na volitve, da oddamo svoj glas zaradi tega, da bi preprečili porast tako imenovanih desno-ekstremnih populizmov in ekstremizmov in to se odraža tudi v povezovanju Evropske ljudske stranke. Von der Leyenova je jasno izkazala namero sodelovanja tudi za skrajno desnimi strankami, kar pa je zelo nevarno. Do danes smo poznali Evropsko unijo sodelovanja, ne samo med narodi, ampak tudi med političnimi skupinami. Lahko bi se zgodilo, in to je ta, bo rekel, bojazen, da bi tokrat zmirna politična desnica, evropska, sodelovala za ekstremno desnico, kar pa bi dejansko napovedovalo neke drugačne čase, netolerantnosti, nesodelovanja, nezmožnosti reševanja težav čez, bom rekel, svojih političnih pogledov, kar je dejansko zgradilo Evropsko unijo kot takšno. To so realne bojazni in zato je ključnega pomena, da povabimo ljudi na volitve, da izkažejo svojo politično opredelitev ali pa neko idejo o tem, kakšno Evropsko unijo v prihodnje želijo. So morda tukaj kakšne rdeče linije, če temu tako rečemo, dobro, zdaj so pač pred nami evropske volitve, ampak socialni demokrati in Evropska ljudska stranka sta sodelovali, sta največji politični skupini v Evropskem parlamentu. Je tukaj morda nevarnost, da bi prišlo do razkola, če bi se takšne stvari zgodile, so kakšne, kot rečeno, rdeče linije, preko tega pa ne gremo. V demokraciji seveda štejo volilni rezultati, tako da strašiti na zalogo nima nobenega smisla in ker se bo videlo, kakšni bodo rezultati, potem se bo tudi lahko jasno govorili, kako se bodo oblikovala zavezništva.
Naj pa zelo jasno povemo, ne, da seveda vsaka resna, če hočete, zmerna politika pa tudi postavi neke rdeče črte oziroma neke točke, pri katerih reče, ja, sodelovanje je možno oziroma sodelovanje ni možno. In vse za predsednico Evropske komisije lahko rečem, da je vse dve točki postavila. Eno je odnos do Rusije oziroma do te ruske invazije v Ukrajini, da kdorkoli podpira ruski režim ali pa Putina kot takega in njegovo invazijo s takim seveda ne moramo sodelovati. In druga stvar je vladavina prava, se pravi, da stvari temeljijo na evropskih vrednotah, na tistih temeljnih predpostavkah, na katerih je bila Evropska unija zgrajena in kdorkoli deluje znotraj evropskega pravnega reda in kdorkoli podpira zahodne evropske, evropske ideje in vrednote, potem smo seveda odprti za sodelovanje z njim. Meni se zdi to absolutno logičen pristop. Seveda pa ne smemo vsakega, ki ima morda nekoliko drugačno stališče glede zelenega prehoda, ali pa migraciji, ker ne mudoma označevati za skrajno silo, za nekoga, ki je na napačni strani zgodovine. Tukaj vse na teh dveh področjih, zeleni prehod pa migracije Evropske unije ni šlo dobro in bo potrebno neke stvari popraviti, to je dejstvo. Evropska unija praznuje 20 let od največje širitve v zgodovini, od takrat smo tudi mi del te izjemne evropske družine. Takrat, pred 20 leti, je bil zadnji predsednik Evropske komisije iz vrst evropskih socialnih demokratov Romano Prodi. Vse od takrat do danes je Evropska komisija vodena s strani Evropske ljudske stranke. Tisto, kar je v tem trenutku ključno, je predvsem, kje so te rdeče meje, kot ste jih omenili. Mi smo v Berlinu pred 14 dnevi podpisali tako imenovano Berlinsko deklaracijo, kjer smo pozvali evropske politične družine, stranke, da se predvsem distancirajo od evropskih ekstremnih idej, ter seveda, da tudi obsodijo nasilje, ki se izvaja do nekaterih politikov, predvsem v Nemčiji iz vrst socialnih demokratov in zeleni, mnogi so namreč bili napadeni se strani ekstremno desnih, bom rekel, podpornikov oziroma podpornikov ekstremno desnih idej. Za nas je zelo pomembno, da bi se jasno predelili do tega nasilja. Evropska ljudska stranka ni bila pripravljena sopodpisati tega dokumenta za razliko od Evropske levice, za razliko od Evropskih zelenih in liberalcev, ki so to storili. Torej, Evropska ljudska stranka ne samo, da dejansko po besedah von der Leyenova je pripravljena sodelovati z evropsko desnico, še več ni pripravljena obsoditi nasilja, ki se ravno v teh tednih izvaja do političnih akterjev. Mislim, da to zelo pomembno je dejstvo, da predsednica von der Leyen je odprla vprašanje sodelovanja za nekaterimi idejami, ki se distancirajo do evropskih vrednot. Do nekaterih vrednot, ki so gradile Evropo in ki so nas kot civilizacijo dejansko postavili v položaj, da danes lahko govorimo o vrednoti, kot je vladavina prava, o vrednoti, kot so človekove pravice, o vrednoti do, bom rekel, samo odločanja do pravici do splava ali pa do tega, da imamo, bom rekel, predvsem v očeh prednost, da dajemo v očeh prednost ljudem in naravi vizavi do kapitala. In to so ključni mejniki, ki nas postavljajo v položaj, da postavljamo jasne meje, s kom sodelovati. No, tukaj je bilo nekaj netočnosti izrečenih, ki je treba jih pokomentirati. Eno je, da nismo obsodili vseh teh napadov, ki so se zgodili v Nemčiji. Seveda smo jih obsodili mi, jih je obsodila naša politična družina, ker to, kar se je dogajalo v Nemčiji, je seveda nesprejemljivo, ker so mladi posamezniki povezani s takšnimi drugačnimi skrajnimi silami napadali po same poslance socialnih demokratov v Nemčiji. Seveda, to je nesprejemljivo, je bilo obsojeno, tudi večkrat se je povedal, da nihče ne namerava sodelovati z alternativo Dočno, tako da se mi zdi, da se enostavno pretirava in da se poskuša strašiti z nečem, čemer ne obstaja. In še enkrat sem rekel, rdeče linije so bile postavljene in jaz mislim, da težko več in bolj natančno poveš, da si pripravljen sodelovati s strankami, ki bodo delovale znotraj evropskega pravnega reda in ki bodo jasno obsodile, na primer, rusko invazijo na Ukrajino. Ampak, če sem eksakten, podpisali so vsi so podpisali, razen Evropska ljudska stranka in njen ekstrem, to se pravi ostali dve politični skupini, ki spadajo v ekstremno. Okay, ampak pogovarjamo se zdaj o ekstremizmih, ekstremih, ne? Ampak ne vem, kako vidva zdaj, da se ne bomo tukaj v bistvu kregali eden mimo drugega, verjetno je najbolj pametno, da poveste, kaj mislite eden o drugem. Ne? A zdaj spada gospod Tonin med ne vem, skrajno desnico ali spada gospod Nemec med skrajno levico. Kaj mislite eden o drugem? Ja, je gospod Tonin za vas, kdo je gospod Tonin za vas? Je on? Je Evropejc? Bi po vašem mnenju bil
dober evropski poslanec, no? da mogoče naredimo... Kolega Tonina poznam že dolgo. Jaz tudi ne njega, ne njegovo stranko ne uvrščam med ekstremno desnico. Da jaz bi rad tukaj, da sem jasen. Ne samo njega, tudi Slovensko ljudsko stranko ne uvrščam v ta ekstrem. Jaz mislim, da sta oba evropska poslanca, tako Ljudmila Novak kot Franc Bogovič, pokazala, da znata biti, bom rekel, del žlahne evropske desnice. Na drugi strani pa glasovanja in ravnanja predvsem predstavnikov Slovenske demokratske stranke kažejo, da so v bistvu na margini, ko govorimo o politični desnici, kot takšni, o pozicioniranju politične desnice. Tisto, kar me je, ampak potem bomo najverjetne kasneje imeli priložnost se pogovarjati v stališčih, kolega Tonina, zaznavam izjemno ekstremno desna stališča, ko govorimo o migracijah, ampak o tem bomo imeli priložnost govoriti kasneje, kar ti, ko govori o migracijah, je to ista retorika, kot jo uporablja ID ali pa ICR v Evropskem parlamentu. Torej, niti EPP se ne izraža na tak način, ampak bova imela verjetno v naslednjih dneh in tednih priložnost se izrekati po teh stališčih. Ampak, če se ti glasovi krepijo, ne, vendarle to pomeni, da so pomembni za... Če dalje več Evropejcev jih prepoznava kot pomembno temo, kot... Ne? Ja, bom odgovoril nemudoma. Jaz sem vsaki znova presenečen, ko so predvsem politiki iz desne politične provenjence, namreč ravno ta vodi Evropsko unijo, že kot rečeno od Romana Prodija, do danes zelo kritični do ravnanja samega sebe. Zelo so kritični do migrantskih politik, ki jih je Angela Merkel na nek način povzročila in ravno tako ona je bila dolga leta liderka te iste politične skupine. Torej, na nek način smo soočeni s paradoksom, da največ kritik prihaja na lasten račun, na račun lastnega dela prav iz istih vrst. Seveda na račun, bom rekel, politične levice, ki dejansko igra predvsem vlogo tistega, ki poskuša sodelovati za vsemi v evropskem kontekstu, ampak kritike pa prihajajo na lasten način, največ prihaja kritik prav iz politične desnice. Ampak se to pomeni verjetno demokracijo, ne, da se Gotovo. Vprašanja se strinjam. Izčistijo, da se najdejo neki skupni interesi, skupni odgovori. Gospod Tonin, kaj pa vi mislite o gospodu Nemcu? Je on pravi Evropejc, bi si še zaslužil po vašem mnenju zastopati Slovenijo v Evropskem parlamentu? Sta sicer tekmeca, ampak verjetno boste morala pa, če boste izvoljena, tudi sodelovati na evropski ravni. Ne, verjetno se v Matjaž spomnil, se spominjam časov iz začetka njegove politične kariere, ko je bil prvič poslanc v Slovenskem parlamentu. Takrat sva imela kar nekaj skupnih projektov. Mm-hmm. Med drugim sva skupaj položila venca tako v Kočevskem rogu kot na Ljubljanskem vrhu. Skratka, sva na nek način poskušala iz dveh političnih družin, ki sta zelo raznovrstne, prispevati k temu, da bi se Slovenija vendarle spravila. In kot dva mlada politika pokazati na to, da je to sodelovanje tudi med različno političnimi mislečimi možno. Jaz moram reči, da te čase malo pogrešam, da je gospod Nemc v zadnjih letih zelo zaostril retoriko, zlasti, če sem ga recimo poslušal v Dražgošah, je bil bistvo nadaleč od tistega, ko sta morda nekoč skupaj počela, ampak vedno je priložnost v življenju, da se stvari obrnejo, da se nekoliko opiljo in jaz se seveda nadejam dobrega sodelovanja med nama, če bo oba dva izvoljena za evropskega poslanca, ker vendarle je Evropski parlament tudi takšen, da ni čiste striktne delitve opozicija, koalicija in da je uspešen tisti, ki zna oblikovati zavezništva, ki zna stvari med seboj napovezati, tako da glede na to, da bo ta najene politične družine največje, jaz seveda pričakujem, da bo treba na številnih izzivih in na številnih področjih tudi sodelovati. In ena izmed takih je zagotovo tudi migracije, kjer je Evropi spodletelo in to ni stvar neke politike ali pa nekega strašenja, ampak to so odzivi ljudi. In ena izmed problemov ali pa ena izmed težav, ki jih morda tudi Matjaževa politična skupina podcenjuje, je ta strah ljudi. In ta strah ljudi je treba nagovoriti na primeren način. Če se z njim ne ukvarjamo, potem ima seveda človek občutek, da nas te teme ne zanimajo in da enostavno so prepuščeni sami sebi. Migracije so problem, z njimi se je potrebno ukvarjati in jih je treba na nekaterih točkah drugačno zastaviti. Zato sam veš, da ste šli v ta pakt za migracije, seveda, če bi bilo vse v redu, potem tega pakta ne bi potrebovali. Mislim pa, da v naslednjem mandatu bo potrebno korak naprej in iti v avstralski model.
ki je pa zelo preprost in sicer, da kdo pride v Evropsko unijo nelegalno, je pač vrnen, ja, odkoder je prišel. In jaz mislim, da je to zelo enostavna politika, da vstop v Evropsko unijo je mogoč samo na legalen način. In tako rešitev mora podpreti vsakdo, ki deluje v okviru vladavine prava. Nervetne bom kritike... Fakt smo komaj sprejeli. V bistvu še niti zaživel ni, pa bi ga že... Pakt smo, komaj sprejeli, nekatere točke bodo šele pa začele... Sprejemali smo ga koliko, 8 let? Tako, in nekatere točke bodo veljale šele v prihodnosti, se še niti izvajati ni začel, tako da še niti tam nismo. Jaz mislim, da tudi ta pakt, se veste, kar nekaj nesrečnih ljudi je bilo na eni ali na drugi strani, ker je bil ta pakt kompromis in jaz mislim, da ga bo potrebno še dodelovati, ampak še enkrat pa, najbolj enostavna, najbolj preprosta stvar je pa seveda ta model, da prideš v Evropo zgolj legalno. Že, in samo, potem... samo to bo odvisno od politične moči, ne? To je zdaj recimo... Zato pa štejo tukaj rezultati na evropskih volitvah. Tukaj je pa zdaj ključen, kakšna zavezništva se bodo lahko oblikovala znotraj Evropskega parlamenta, kako se bo lahko ta pakt dopolnjeval in usmeril v prihodnosti. Zato so pa te evropske volitve zelo pomenile. Sam še en stavek bi dodal, ker ena izmed glavnih kritik, ki mi jo recimo kolegi iz SD-ja da, je, da ne moramo primerjati Evropo pa Avstralijo. Ne? Avstralija je otok, Evropa pa ni. Ampak, veste, tudi Avstralci jih niso po morju lovili neke migrante, ampak migranti, ti zlasti tisti, ki so ilegalno v neki državi, trikrat rabijo to državo. Prvič, ko naprimer potrebujejo socialno podporo, se ugotovijo, imajo status urejeno, ne, drugič, ko hočejo delati in tretjič, ko potrebujejo zdravnika. In na tistih točkah se ugotovi, ali imajo status legalno ali ilegalno. In potem bi se tudi odpadli vsi strašni interesi tih otapcev in ostalih, ki tukaj na teh tragedijah ljudi služijo. Gospod Tonin, ta vprašanja se, kot rečeno, se odvijajo že od leta 2016. Ne, vse te stvari so bolj ali manj znane. Zdaj, ok, avstralski model, obstaja verjetno še kakšen drug model. Pogovarjali, dolgo časa so krožile ideje o nekih centrih, ki ne bi jih imeli v tretjih državah in bi potem Evropska unija izbirala, če tako rečemo, tiste profile, ki jih potrebujemo v Evropski uniji in tako naprej. Ne. Ampak ob tem, kar se zdaj govorili, ne, ja, migracije so pomembna tema, ampak imeli smo pa aprilski eurobarometer, ne, kjer so me pa rezultati pravzaprav kar presenetili. Migracije so bile relativno nizko na agendi slovenskih teh spraševancev, ne, teh, ki so sodelovali v anketi, ampak je bila recimo na zelo visoko na agendi kmetijska varnost, prehranska varnost in pa kmetijstvo. Ne. Tako da, mogoče dajmo, prej gremo na te res pereče dnevno politične teme, kjer so tiste teme v Evropski uniji, ki so morda podcenjene. Ne. Migracije definitivno, za moje pojme, niso podcenjene. So pomemben problem, pogovarjamo se veliko, že 8 let rešitve ni, vsak bi vlekel na neko svojo stran, dobili smo pakt o migracijah in azilu, ki bo verjetno moral pokazati, ali deluje ali ne. Zaenkrat je veliko nekih skeps, ampak po drugi strani pa tudi veliko upanja, da bo prinesel rešitev. Ja, kjer so pa mogoče teme, če smo malo vizionarski, ki jih pa pozabljamo, ki pa so odrinjene na obrobje, pa bi se morali z njimi bolj ukvarjati. Ne? Fizična varnost, prehranska varnost pa konkurenčnost. V teh stvari, varnost? V smislu, glede, vojne, varnosti, zlasti, če se bojo zgodile v Ameriki spremembe, da bo Trump zmagal, bo pomenilo, da bo Evropa še bolj odvisna sama od sebe in pa od svoje varnosti. Skratka, treba bo prav to fizično temeljno varnost zagotoviti, da se bo naši državljani počutili varne, da se ne bo še kakšen konflikt zgodil na evropskih tleh in tukaj bo potrebno vlagati v obrambo, ker obramba pomeni odvračanje, odvračanje pa ne bo še zagotovilo za mir. Včasih so te teme pač ne priljubljene, težke, ampak to je ena izmed stvari, ki je zagotovo podcenjena, ki jo je Evropa ves čas odrivala
dana na stran, češ, mi smo pod ameriškim dežnikom, pod NATO dežnikom, varnost za nas ni pomembna. Sam za razliko, Slovenija je v 80-ih letih 4% BDP-ja dajala za obrambo in varnost, zdaj daje 1,3, se pravi trikrat manj. Potem je prehranska... Tukaj ni neki, da hočemo to delati iz žlehtnobe, verjetno. Ne, ne, vi ste vprašali, vprašanje je bilo, katere teme so pocenjene. In jaz mislim, da je to ena izmed tem, ki je pocenjena, ki bo v preteklosti zelo poreča, bo težka, ker bo potrebno pač tehtati, kako bomo ta sredstva zagotovili, kako bomo to varnost zagotovili zlasti ob spremembah v Ameriki. Druga pocenjena tema je pa seveda prehranska varnost, ne? Ker nam si sami se postavljamo zelo visoke standarde, ker je v redu, nismo pa pripravljeni teh standardov plačati in potem seveda evropski kmeti ne morejo preživeti, če tekmuje z nekom iz Južne Amerike, Amerike ali pa iz Azije, ki teh visokih standardov nima in lahko naredi proizvode po mnogo nižjih, bolj konkurenčnih cenah. Ljudje pa to kupujejo. Podporo države, ki... Absolutno. Absolutno. In tretja stvar je konkurenčnost, o kateri se premalo pogovarjamo. Dajte, mi, če ne bomo konkurenčni, bomo enostavno postali irelevantna sila. Mi smo bili 10 let nazaj najmočnejše gospodarstvo, močnejše od Amerike, močnejše od Kitajske. In jaz mislim, da se premalo ukvarjamo s tem, kaj smo v teh zadnjih 10 letih delali narobe, da nas je prehitela tako Amerika, kot tudi Kitajska. Tako da, po moji oceni so to tiste tri teme, ki so definitivno podcenjene in bodo potrebovali v prihodnjih letih mnogo več pozornosti. Gotovo je ena od pomembnih tem za Evropejke in Evropejce draginja, torej da z svojim delom lahko posameznik preživi in to dostojno. Začen si z študenti, da lahko si ustvarijo svoj prvi dom kasneje, seveda za starejše, da lahko imajo dostojno tretje življenjsko obdobje, da dejansko lahko živijo svojo, bom rekel, zrelost na način, da v bistvu lahko v bistvu preživijo in dejansko tudi živijo. Ter seveda, da imamo konkurenčno gospodarstvo, ki se odziva predvsem na solidarnost, ki je tako pomembna, to se je potrebno spomeniti vsake znova, ne samo, ko imamo poplave ali pa požare, ampak biti solidaren v Evropski uniji pomeni, da solidarno rešujemo tudi po problem migracij in vse to vrstne težave. Se pravi, da Evropska unija ni a la carte, da zbiramo samo tiste teme, ki se nam pritičejo ali pa so nam najbolj všečne, ampak da dejansko razumemo, kako kompleksen je ta sistem in tega imamo lahko vsi velik dobrobit. Seveda, konkurenčno gospodarstvo, deglobalizacija se že odvija, praktično podjetja se že premikajo iz Kitajske v Evropsko unijo ponovno. 2000 milijard evrov je namenjenih za naslednje 7-letno obdobje v 3 stebrih, zato da bi gospodarstvo ponovno pospešili. In seveda, da bi ta zeleni prehod bil tudi socialno pravičen, da ta zeleni prehod bo ga lahko čutil slehernik, ne samo targirane skupine. Zelo pomembno je, da obdavčimo oziroma, da pri zelenih politikah plačujejo za onesnaženje tisti, ki onesnaženje povzročijo, ne pa ljudje. Zelo pomembno je, da investiramo več v preventivo kot v kurativo. 16% našega GDP-ja je bilo izračunanih ob nedavnih poplav, da so nam te povzročile škodo. Se pravi, se je treba zavedati, da za zeleno politiko, da zeleni prehod je ključnega pomena tudi kot odgovor na tiste, ki so lahko kmetijske politike in seveda prehrambene verige in prehrambene skrbi, ki jih imamo zaradi dostopnosti in nedostopnosti prehrambenih poti. Torej, Evropska unija ima pred seboj izjemne izzive, kako ohraniti konkurenčnost gospodarstva, vizavi do Kitajcev, ki so najhitreje rastoče gospodarstvo in seveda do Američanov. Na področju varnosti je tudi zelo pomembno spostaviti mehanizme, ki bodo predvsem odgovarjali na izzive obrambe, ter seveda obrambe pred naravnimi katastrofami. Zato, da bomo imeli svojo vojsko, ki ne bo ofenzivna, ampak bo defenzivna in bo lahko ob obstoječih varnostnih strukturah lahko zagotavljala predvsem svojo varnost v Evropski uniji na njenih mejah. Ko govorimo o migrantskem paktu, mi imamo 2 leti možnosti implementacija in ta del bo morala komisija in Evropski parlament zelo podrobno bedeti nad državami članicami, kako bodo implementirali ta dogovor. Ta dogovor se je sprejemal 8 let. Ta dogovor je sprejet od strani vseh in nihče ni zadovoljen. Le ekstremi se s tem paktom ne strinjajo. Tudi jaz sam nisem zadovoljen s tem paktom v celoti. Sam sem bil eden od 8 pogajalcev na zelo pomembnem dosjeju.
kar se tiče migrantskega pakta, ampak dejstvo je, da zdaj prvič imamo po 8 letih jasna pravila o tem, kako sprejemati, zavračati, to kar kolega Tonina skrbi, zavračati migrante, kako jih relocirati znotraj Evropske unije in kako solidarnostno sodelovati, zato da pomagamo čisto vsi, ne samo Italijani preko Lampeduze, ne samo Španci preko Kanarskih otočij, ampak da tudi Poljaki, tudi Nizozemci oddelajo v smislu solidarnosti, kajti to je eden od ključnih stebrov Evropske unije, solidarnost, si pomagamo drug drugemu. Torej, pravila so jasna. Tisto, kar moramo v tem trenutku zelo bedeti, kakšna bo implementacija, zato da bomo ohranili visoko stopnjo varovanja človekovih pravic. In ta del me mene zelo skrbi. Torej, imamo dokument, možnost ga bo seveda za implementacijo tudi dodatno še izboljšati, ampak govoriti o tem, da bi bilo potrebno implementirati avstralski model, se mi zdi, da je ta primerjava neposrečena. Zaradi tega, ker Evropska unija in evropski kontinent imajo popolnoma drugačne, bom rekel, predispozicije za reševanje te problematike. Ampak da se ne bomo zdaj pogovarjali o avstralskem modelu, v bistvu sta zelo dobro temo načela, ne? Kjer sem razmišljal o tem, a mi rabimo več Evrope, ali rabimo večjo moč nacionalnih držav. Zakaj se vidi zauzemate? Ne? Zato sem vaj tudi že na začetku spraševal, sta ta prava evropejca, ali to pomeni zdaj recimo temu tudi večje gibanje proti Evropi kot neke vrste nacionalni državi, ali ali pa samo kot skupnosti držav, to, kje sta? Odvisno je, kaj si... To vprašanje je v bistvu ključno za Evropejke in Evropejce za 9. junija. Torej, ključno vprašanje je, ali želimo več, ali želimo manj Evrope. Torej, Evropska unija je projekt, ki je nastal ali kot... Ali pa imamo morda zdaj ravno prav. Tudi to je še... Ja, ampak sama posledica, ali si mi želimo več ali manj Evropo, je odgovor na ključno vprašanje. Ali si mi želimo še biti globalni igravc, ali si želimo biti neka trivialna sila v svetu. In če mi vemo, kaj si... Da se obal tukaj strinjate, želimo si verjetno več Evrope, ne? Večjo moč Evrope. Torej, jaz si definitivno želim, da bi bila Evropa globalni igralec, da bi bili še naprej vodilna sila v svetu, kot smo bili v preteklosti. In seveda, če to želiš biti vodilna sila na svetu, potrebuješ tri stvari. Močno gospodarstvo, da vse to sfinanciraš, potrebuješ diplomacijo, ki bo govorila z enim jezikom in potrebuješ tudi svojo vojsko, ki bo tvoje politične in diplomatske odločitve zavarovala na terenu. Ker mi smo imeli na primer Centralnoafriške republike, ker je Evropska unija vložila 100 milijonov evrov v demokratizacijo in spremembe, potem pa pride Rusija, vloži 10 milijonov evrov, uprem milice s Kalašnikovim in prevzamajo oblast. V tem govorim, da včasih... Imamo tudi primer Srbije, kjer je Evropska unija vložila, ne vem, stotine milijonov, potem pa pride Kitajska za nekimi 40 tisoč... Ampak če mi je dovoljeno, ker sem želel jaz odgovoriti na to vprašanje... Če sam to dokončam te tri stvari, ki sem rekel, da nam niti zgub... Ampak sem začel jaz prvi govoriti. Ne, dokončajte. Kar dej. No, ampak hočem reči, ne, dejte, za močno gospodarstvo, da bomo ta kriterij izpolnili, je seveda pomembno, da se Evropa nazaj osredotoči na bistvene stvari. Dejte, če se mi ukvarjamo z nekim GDPR-jem, ki ne bi vsem prinesel več varnosti, na koncu nama prinese več birokracije, na drugi strani pa tekmujemo s Kitajsko pa Ameriko, s tem nimajo, tega nimajo, je jasno, da izgubljamo in na takšen način seveda ne moramo izboljšati konkurenčnosti. In z močnim gospodarstvom bomo lahko vse te stvari financirali. Potem pa pridemo do drugih dveh točk, veste, pri skupni zunanji in varnosti politiki, pa potrebujemo več Evrope, kar pomeni, da potrebujemo, da bomo delovali bolj enotno, da nas ne bojo mogle posamezne države pri teh stvareh blokirati, da se bomo lahko do odločitev prihajali hitrejš, ker če bomo še naprej zunanjo in varnostno politiko temeljevali na vetih pa na nekih blokadah, potem preden se bomo mi kot Evropa odločili, bojo stvari šle že davno naprej in ne bomo imeli nobenega vpliva. Pa tukaj nacionalne države, ki... ker, bom rekel, nekako ljubosumno čuvajo. Sam še to stvar dodam. Zaradi tega, ker se mi zdi, da se ustvarja tekma, ne, recimo Orban zelo veliko govori o suverenizmu, a ne, na drugi strani imate Macrona, ki govori o neki drugi bolj povezani.
Evropi, ampak jaz hočem reči, da ta tekma, ta predstava je napačna. So stvari, kjer morajo članice ohraniti svojo posebnost, svojo drugačnost, svojo dragocenost, ker mi nismo talilni lonec, kot so Združene države Evrope, Amerike. Združeni v različnih. Ampak, smem, ampak se... so pa stvari, kjer pa mi moramo se tesneje povezati, če želimo, da bomo v tem globalnem svetu preživeli. Ok. Torej, bom se navezoval na besede izrečene v obliki treh točk, kaj je pomembno za Evropsko unijo, ki jih je ravno kar kolega omenil. Dve od treh Evropska unija nima pristojnosti. Se pravi, na področju diplomacije imamo omejene pristojnosti, na področju varnostne politike imamo omejene pristojnosti. Torej, ko govorimo o več Evrope ali manj, odgovor je na dlani. Potrebujemo več Evrope, ne samo geografske, torej ne samo na področju širitve, kar je istemnega pomena predvsem za Republiko Slovenijo, ko govorimo širitev geografsko na področju Zahodnega Balkana, ampak tudi vsebinsko. Zakaj ne bi imeli razpravo o tem, da bi izpostavili nov stebr zdravstvene unije? Zakaj ne bi govorili o tem, da bi dejansko postavili neko ravnilje, ko govorimo o področju davkov, zakaj v nekateri državi imamo nizke davke, zakaj kateri v drugih. Torej govorimo, bi bili vi za absolutno, ne samo davčno politiko. Jaz bi tudi korporacije, ko govorimo o velikih korporacijah, dejansko iščejo svoj prostor nad soncem, tudi v Evropski uniji zaradi različnih davčnih zakonodaj. Zakaj velike korporacije so manj davčene kot mi, vsi tukaj, ki razpravljamo o tem. Zakaj imamo med kapitalom in med ljudmi dvojna merila? Dejstvo je, da Evropska unija je projekt v nastajanju. Na naši generaciji je, da to idejo naših očetov in mater ali pa očetov in mater Evropske unije še izboljšamo. In to geografsko in vsebinsko. Se pravi, da Evropska unija lahko se s povezovanjem zaradi globalnega sveta, dejansko tudi na področju gospodarstva, lahko le samo okrepi. Mi poznamo danes prost pretok ljudi, blaga, ter seveda ne samo to, zgrajeni smo na enem pomembnem stebru, ki mu rečemo vladavina prava. Evropski parlament je bil tista institucija, ki je omejil izplačila Madžarski zaradi tega, ker ni izpolnjevala enega zelo pomembnega vrednostnega kriterija, to je vladavina prava. Torej, sami sebi moramo ustvariti takšne pogoje, da smo konkurenčni, da smo do sebe solidarni in seveda, da predvsem upoštevamo pravila, ki si jih sami sebi postavljamo. Torej, Evropska unija potrebuje še dodatno integracijo, to je naša politična usmeritev, pa ne zato, da bi dejansko se odvračali nacionalne države od svoje lastne identitete, ravno nasprotno, mi bomo se kot državljani Republike Slovenije in Slovenci ohranili znotraj te družine in Evropska unija nam garant, da v tem globalnem svetu ne samo, da smo gospodarsko konkurenčni, ampak da ohranimo svojo lastno identiteto kot narod za svojimi specifikami. In vse to nam dejansko garantira ta izjemen projekt, ki je grajen na razlikah, ki mu rečemo Evropska unija. In tukaj me veseli, da se pri teh stvareh strinjava, da rabimo graditi močno gospodarstvo, ne tukaj je še kar nekaj možnosti za izboljšavo. Ampak to posledično pomeni tudi močno socialno Evropo. Ja, vse to Evropa. Mislim, da se kar lepo strinjate. Evropa je zgrajena na temo, ne, da močno gospodarstvo pomeni tudi močno socialno noto, skrb za ljudi. Skratka, tukaj je absolutno strinjanje, ampak ta steber Evropa že ima, ga mora zgolj ukrepiti, izpilt, da se posreča na bistvene stvari, ne na manj pomembne. Ampak na druge dve zadeve, ki si jih omenil, da pa nista pristojnost Evropske unije, to je pa dožnost naše generacije zaradi geopolitičnih okoliščin, da prispevamo tukaj k večji enotnosti ali, če želite, na vaše vprašanje, na več Evrope pri teh vprašanjih. Malo ljudi ve... Zdaj, če se države vse strinjajo, super, ne? Pa če dosežejo države konsens v svetu, super, ampak tega včasih ni, ne? Na kakšnih točkah tukaj pride do razkolov, ne vem, ena članica, dve članice, nasprotujejo, a bi bili vi zainteresirani za to, da date več pristojnosti, ki jih imajo zdaj nacionalne države, ne vem, v roke Evropski komisiji. Tukaj pa so strahovi, predvsem se mi zdi na desnici, tudi v EPP-ju, ne, da v preveliko federalizacijo ne bi šli. Lejte, veliko stvari že omogočajo sedanje pogodbe, samo pa, če treba te člene, ki to omogočajo, uporabiti. Ja, znotraj naše politične družine je veliko skrbi, ali se bo še ohranila ta raznolikost naše kulture in identitete. In pač to je, mislim, da je pravilna skrb, ker vendarle, kot sem rekel, mi smo enaki v različnosti, nismo
talilni lonc kot Združene države Amerike. Ampak kljub vsemu se je pa zelo jasno oblikovalo stališče, da na področju zunanje in varnostne politike potrebujemo več Evrope, več integracije, iti stran zato, od procesa. Zato, da nismo od Amerike in njene politike. Ja, tukaj se strinjam. Več to nas bojo stran, stran letelo verjetno. Sam da dokončam to. No. Ena izmed stvari, ki jo malo kdo ve, da ko so naši ustanovni očeti oblikovali to Evropo, je bilo poleg tega združenja za jeklo in premog dodatna stvar tudi tesnejša povezava na področju obrambe, pa sta takrat francoski in nizozemski parlament to pobudo zavrnile. In jaz mislim, da se moramo ravno zaradi stvari, ki se nam dogajajo, vrniti na tisti začetek nazaj in tudi tesnejšo unijo graditi zlasti na področju obrambe in varnosti. Jaz se s tem lahko delno strinjam, zaradi tega, ker Slovenska Evropska unija se mora osamosvojiti, kar se tiče predvsem obrambne varnostne politike, tisto, kar so ameriški interesi in ameriški interesi niso nujno ali pa sploh ne povezani z evropskimi interesi. Ko govorimo o več Evrope ali manj Evrope, se treba zavedati, da ravno Evropska unija spodbuja našo lastno identiteto, ki ni nujna, da je enaka, je pa sposobna sobivanja z razlikami. Mi imamo 50 milijonov, od 450 evropejk in evropejcev imamo 50 milijonov predstavnikov različnih manjšin. In Evropska unija financira na mehek način ravno tisto, kar desnica reče lastna evropska identiteta. Se pravi, da mi skrbimo zaradi tega, da se ohranja ta identiteta v njenih raznolikah. Ne, to ostane. Raznolikostih. Se pravi, da so velike razlike med Portugalcem in Estoncem, tako kot so med Slovencem in Švedom. Ampak da gojimo te razlike, ampak razlika je v tem, da smo sposobni sodelovanja. Tisto, kar je pomembno v nadaljni krepitvi Evropske unije, je tudi, bom rekel, nek premislek o določenih pogodbah. To je neizogibno, kajti ko se bo začel širitveni proces, takrat bi se znalo zgoditi, da bomo imeli operativne težave, že danes poznamo 27 komisarjev, vsaka država ima svojega predstavnika. Mi smo danes v tej konstelaciji neto prejemniki. Kaj se bo zgodilo, ko bo prišlo 6 balkanskih ali pa celo Ukrajina, bom rekel, v to evropsko državo? Takrat bomo čez noč postali neto plačniki. Se pravi, imamo celo vrsto operativnih institucionalnih izzivov pred seboj, ki so povezani za krepitvijo Evrope, tako geografsko, kot tudi vsebinsko. In kot rečeno, COVID krize, Brexit, vojne, nas učijo, da Evropska unija se mora pripraviti in opolnomočiti, da bo delovala tudi takrat, ko bo dejansko nam šlo mogoče manj dobro. In migrantski pakt je ni samo pomemben zaradi reševanja migrantskega izziva, ki so dajala veter v jadra predvsem ekstremno desnim politikam za strašenjem, ampak po drugi strani je pokazalo ta dogovor, da Evropska unija je sposobna najti rešitev za kompleksna vprašanja, kot so migracije, ki dejansko nas v tem trenutku obremenjuje že 8 let, kot ste vi uvodoma omenili. Je pa res, da to potrebno, dolgo časa je potrebnega, no, da pridemo do rešitve. Čas za odločanje je treba seveda v Evropski uniji skrajšati, zlasti na teh ključnih področjih in to je ena izmed ključnih nalog, ki jih imamo seveda v prihodnem mandatu, ker če se ti ne moreš hitro pa kvalitetno odločiti. To pomeni spreminjanje pogodb. Ni nujno, so stvari, ker pogodbe ni potrebno spremeniti in so stvari, ki so precej komplekse, ker je seveda bi bilo morda potrebno pogodba spreminjati. Ampak jaz sem zato, da gremo po posameznih korakih naprej in tam, ker spremembe niso potrebne na področju varnosti zunanje politike, je še predvsem manevrskega prostora, ker stvari lahko okrepimo. Ne nazadnje tudi tako imenovani strateški kompas, ki je bil v ključnih temeljih izpogajan v času našega predsedovanja, še vedno ni v polnosti realiziran. Tako da tukaj imamo seveda kar nekaj manevrske priložnosti. Naj pa rečem, glede širitve, ki je bila danes večkrat omenjena, je treba jasno poudariti, da širitev Evropske unije je vedno zdaj v zgodovini koristila tako članicam, ki so bile neto plačnice, kot tudi novim članicam, ki so se priključevale. Na zadnje so razvite države, od Nemčije do Nizozemske, do Francije, za širitvijo na vzhod, dobile ogromno novih trgov, s katerim so imele tudi one velike benefite v svojih državnih proračunih, kljub temu, da so bile neto plačnice. Na drugi strani ste pa zdaj dobili podatke, da so vse te države, ki so se priključile Evropski uniji, zelo, zelo napredvale v zadnjih 10 letih. Okay, in mislim, da komisar, ki je bil zadolžen za širitev v času našega priključevanja Evropske unije, je
rekel, da bi morala seveda Evropska unija se odločati politično in podpreti širitev Evropske unije na Balkan, da bi to mogli narediti na političen način in seveda potem jih spodbujati, da se prilagodijo našim pravnim, če hočete, ekonomskim se, standardom, ker bi iz tem Evropska unija bistveno predobila. Če mi dovoljeno samo en stavek na način odločanja v Evropski uniji, tisto, kar je potrebno narediti v naslednjem mandatu, je, da se pri določenih vprašanjih išče konsens z večino, ne pa več s soglasjem. Mi imamo kar nekaj področji odločenja, kjer dejansko države članice sprejemajo odločitve na podlagi soglasja. Torej, v primeru, če ena držav članici se za predlogom ne strinja, v bistvu odločitev ni sprejeta in zaradi raznolikosti, ter seveda tudi novih članic, ki se bi nam potencialno pridružili, je dejansko na mizi resen razmislek o tem, da bi bilo potrebno pri vseh vprašanjih ali pa pri veliki večini vprašanj iskati odločitve predvsem za političnim večino, ne pa za političnim konsenzom. Zdaj smo prišli v bistvu tudi na problematiko širitve. Ne? Že oba sta omenila ne samo Zahodni Balkan, ampak tudi Ukrajino, Moldavijo, morda v prihodnosti tudi Gruzijo. To je v končni fazi povezano tudi s širitvijo NATO, potencialno vključevanjem vseh teh držav. Cel kup dodatnih vprašanj se tukaj odpira, ne? Tudi ali s tem ali dejansko krepimo varnost, ali jo načenjamo. Kako gledate tudi na to, vi ste zdaj, prej ste že malo omenili, rabimo več skupne zunanje in varnostne politike, ampak v praksi, recimo primer izraelskega bombardiranja Gaze, tukaj so kar razlike med članicami. Ne? Mi smo zdaj v taboru, ko se nagibamo k temu, oziroma že gremo po poti, da bomo priznali Palestino, nekateri drugi so odločno proti. Kako v bistvu tukaj povezati vse te različne interese? Z več pogovora, z več dialoga ali v bistvu z neko močno roko, ki bo to presekal in se odločil v imenu vseh članic? Tukaj se vidi lepo, kako je Evropa impotentna, ne? Da enostavno na Bližnjem vzhodu ni player, ni igralec, ker nimamo mi neke resne sile, ki bi lahko kakorkoli zaščitila naše politične in diplomatske interese, težko prihajamo do skupnih stališč in odločitev in tukaj je zgolj dokaz, kje na katerih področjih se moramo izboljšati, če želimo seveda, da bomo lahko svet spreminjali na boljše. Drugač bomo pa veliko pozivali, spremljam zdaj našo zunanjo ministrico, prej so bili pozivi, zdaj smo prišli do strogih oziroma močnih pozivov, ampak seveda to se v tem realističnem globalnem svetu ne spremeni nič. No, pa dobro, se je treba tudi you and what army, ne? Moraš tudi imeti nekaj verjetno za sabo, da absolutno. Ali tvoji pozivi imajo težo ali nimajo. Ne? Ampak a si predstavljate, recimo, kar je bilo še desetletje nazaj, nemogoče, ne? Danes je težko Evropejce prepričati, da bi potrebovali neko skupno vojsko. Ne? Vsakdo hoče imeti svoje vojsko, svoje poveljstvo, zato prihaja do teh razlik. Ne? Če sam pri tankih pogledamo, ima Amerika enega, Evropska unija ima 7 različnih, skratka cela vrsta nekih težav iz tega izhaja, ampak so pa že posamezne spremembe. Naprimer, Nizozemska in Nemčija, ki sta bila še v drugi svetovni vojni na različnih bregovih, zdaj že oblikujeta skupne brigade. V Beneluxu imajo skupne... Eurokorps imamo že desetletja. Že, ampak recimo imamo skupne mornarice, skratka tudi ta kontekst, ta mentaliteta se v Evropi počasi spreminja, da vendar le bomo skupaj močnejši in da ne moramo tukaj naše sile drobiti. In tukaj tisto, kar smo naredili s strateškim kompasom, da bi vzpostavili vse neke sile v velikosti 5000 vojakov za neka posredovanja oziroma zavarovanja, je začetek nečesa. Vse stvari se v Evropi dogajajo postopoma. Ne pričakovati, da bomo kar danes rekli, jutri bomo imeli pa veliko evropsko vojsko. Ne, stvari se bodo počas gradile, tako kot se bo tudi zaupanje znotraj Evropske unije gradile. Zdaj smo malo zašli spet nazaj. Ne. Moje vprašanje je bilo, ali nadaljujemo z pogovori, iskanjem konsenza, ne, za vse to je potreben čas,
Ali predvsem, bi rabil nekoga z... A, veste, a se gibljamo raje v smeri, pa bom dal kar primer ZDA, kjer guvernerji posameznih držav pač nimajo vloge pri, v zunanji politiki, v napotovanju ameriške vojske nekam, ne? Ampak to naredi ameriški predsednik po potrebi tudi z izvršilnim ukazom, ki ga potem seveda ampak... mora preveriti v kongresu in tako naprej. Ta smer ali ta smer? Ne, kot ste rekli prej, Evropa tukaj kaže svojo nemoč. Ampak Evropa, in to mislim, da se vse bolj krepi to prepričanje med ljudmi in med politiko, je močna, kolikor je enotna. To smo dokazali pri vprašanju Brexita, to smo dokazali kljub začetnim težavam pri COVID situaciji, to smo dokazali pri Ukrajini. Žal smo padli na testu vrednot, kar se tiče vprašanja Palestine oziroma Gaze. Torej, Evropska unija je pri vseh izzivih tam, kjer smo imeli večinsko stališče, zelo dobro odigrala, medtem ko zelo grenak pri okus se pušča predvsem v vrednostnem, iz vrednostnega vidika na področju Bližnjega vzhoda. Ravno zaradi tega sem v prej omenil o določenih spremembah pogodb, kako se odločamo, na kakšen način, zaradi velikega števila držav in različnih interesov, je seveda iluzorno pričakovati, da pri vsakem vprašanju bo moč sklepati odločitve ali pa sprejemati odločitve na podlagi soglasja. To se dogaja v primeru ohranjene vladavine prava pri Mađarske, imeli smo vprašanje tudi pri Poljskem, pri Poljski, to isto. Se pravi, da moramo ponomočiti način odločenja, da v bistvu večina bo odločila. To je predvsem zelo pomembno zato, da v bistvu ohranimo Evropsko unijo kot glasnika enega sporočila. Kar se tiče same Gaze in palestinskega vprašanja, smo kot Evropska unija zgubili predvsem položaj moralne avtoritete, ki smo ga v svetu do tedaj imeli. O čem govorim? Vsi so nam priznavali, da Evropska unija je bila narejena tako rekoč na konfliktih in v izogib prelivanja nadaljne krvi na evropskem kontinentu. In zaradi tega, ker smo bili kot kontinent, kot skupnost sposobni sodelovanja kljub razlikam in preteklosti, ki je bila zelo temačna, smo imeli to moralno avtoriteto. Pri tem vprašanju, ko postavljamo na eni strani zahteve po izpustitvi talcev, ki jih je zdaj okrog 100, po drugi strani govorimo o 35 tisočih žrtvah v nekaj mesecih in od tega je 70% žensk pa otrok, potem vidimo, da so to razmišljanje o reševanju palestinsko-izraelskega vprašanja predvsem nesorazmerna. In zaradi tega, da ohranimo svoj obraz, da ohranimo svojo kredibilnost, je tukaj potrebno biti prvi vrsti načelen. In seveda iz humanitarnega vidika najostreje obsoditi to vrstno ravnanje izraelske vlade, ne izraelcev, ampak izraelske vlade, zaradi tega, ker že sami Izraelci izvajajo zelo velike pritiske na početje vlade danes. V juliju preteklega leta, leto nazaj, na moj predlog je Evropski parlament razpravljal o stanju demokracije v Izraelu. Zakaj? Zato, ker je ta po vojni najbolj ekstremno desna vlada degradirala demokracijo in paradoksalno Evropska unija je vselej hvalila, da je to edina država, ki ima demokracijo na Bližnjem vzhodu. Se pravi, da na vrednostem, iz vrednostnega vidika Izrael dejansko z letom 22. decembra meseca zgublja tudi na področju, bom rekel, človekovih pravic, ohranjene demokracije in tako naprej. Če sam na vašo neposredno vprašanje odgovoriti, kar ste rekel, da gremo po poti Amerike ali po, kar se tiče... Okay. Jaz mislim, ne... In jaz si želim, da je Evropa globalni igralec na področju obrambe in varnosti, moramo iti po njihovi poti, ker pomeni, da bi morali skupaj graditi neke kredibilne sile, ki bi imele neko moč. In tukaj je seveda ključno večinsko odločanje zaradi tega, da bomo lahko te odločitve sprejemali hitro. Seveda sem pa proti temu, da bi pa to delali na področju šolstva, če hočete kulture in zdravstva, tam, ker imamo narodi posebne razlike in pa neke nove kvalitete. In zato hočem reči, da pač treba je primer po primeru pogledati in jaz sem pač eden izmed tistih politikov, ki si želi, da Evropa postane globalni igralec in zato mi je popolnoma jasno, da če ne bomo zgradili nekih kredibilnih sil, s katerimi bomo lahko politične in diplomatske odločitve zavarovali, potem bomo enostavno potisnjeni v prihodnjih letih na obrobje. Tako da moj odgovor na vaše vprašanje, vse, kar se tiče gradnje obrambnih sil, je da. Ne. Ok. Glede Palestine bi nadaljeval. Mi jo bomo zdaj
priznali, kaj, bo, kaj bomo s tem v bistvu naredili, kakšno sporočilo po eni strani, ok, razumemo, Palestini bomo dali priznanje za Izrael, ne, če sem malo hudičev odvetnik, kaj vidimo? Zanimivo vprašanje, kajte mi smo kot del Jugoslavije Palestino že priznali leta 88, torej mi bi lahko samo nadaljevali tisto, kar je Jugoslavija že naredila. Gre za to, da v bistvu se vzpostavlja pogoje za to, da bi Palestina v dialogu z Izraelom bila v enakovrednem položaju. Danes imamo na eni strani državo, ki je bila ustanovljena leta 47, govorimo o Izraelu, pod istimi pogoji, kot bi to lahko bila tudi Palestina. Iz takšnih in drugačnih zgodovinskih dogodkov Palestina ni vzpostavila predvsem svoje pravice, ki je bila dana leta 47 za ustanovno listino Združenja narodov, da bi lahko ustanovila svojo lastno državo na enak način, kot smo imeli mi, kot Slovenija, ko smo si za pravico samoodločenja priborili svojo lastno državo. Že v redu, ampak a bo to prineslo spremembe na terenu, a je to zdaj v bistvu akt zaradi nas samih, kot ste prej rekli, mi moramo pokazati neko načelnost, kar je seveda prav. Po drugi strani, vem, vaše stališče je, si bomo naredili po svoje škodo v odnosih z Izraelom. Kaj pravzaprav je zdaj cilj? Podpret Palestince, podpret v bistvu pritisen še dodatno na končanje vojne v Gazi, morda iti korak naprej, sprejeti sankcije proti Izraelu, ker napada suvereno državo, ki jo mi priznamo, morda pomagati vojaško, gremo v to smer. Dejansko izraelska država, ne glede na vlado, katera je vladala, je 70 let postavljala vse pogoje, da nikdar ne bi Palestinci izpolnjevali temeljnih pogojev, da bi imeli svojo državo. Začenši za teritorijalno povezanostjo tisto, kar so bila palestinska ozemlja in danes več niso. Leta 67 in vse deklaracije, ki so sledile tem, so jasno postavile rdečo mejo tisto, kar Izrael kljub mnogim resolucijam sprejetim v Združenih narodih, na generalni skupščini Združenih narodov, Izrael ne upošteva in dejansko je ena od redkih držav, kjer se ji kjer mednarodna skupnost tolerira njeno početje, ki je v neskladju za mnogimi listami Združenih narodov. Tisto, kar je pomenilo v tem trenutku, je predvsem, da se zavedamo, ko ena država izvaja genocid izvaja nad drugim narodom, da se dejansko začenja za mizo pogovor in temelj pogovora je leto 67, če ne celo leto 47. Mi želimo opolnomočiti izraelske oblasti, da bodo enakovreden sogovornik vizavi do izraelskih oblasti. Palestinske oblasti. Palestinske vizavi do izraelskih, ki so gotovo že sadnih 80 let v deprivilegiranem položaju. Tisto, kar je pomembno je, ne samo da dajemo odgovor mednarodni skupnosti, ampak tudi notranji evropski skupnosti. Mi smo v skupini petih držav, kjer dejansko sprejemamo vse postopke za to, da bi sprejeli Palestino. Mene sicer čudijo besede premijeja v Novi Gorici, ko je dejansko dejal, da smo jo sprejeli in je nismo še. Tudi pogojevanja vlade so zame nerazumna. Jaz mislim, da bi Republika Slovenija in vlada njena morala brezpogojno podpreti v namero Palestincov v zgraditvi njene samostojnosti. Torej, da postavimo predvsem Palestince v pogoj, da so enakovredni sogovornik vizavi do izraelskega. Ker nam čas že malce izteka, ker ja, moramo zdaj malo skrajšati odgovore. Bom se maksimalno krajšal. Ampak včasih nastaja napačen vtis. To, kar se dogaja v Gazi, ne je vse zase, pa za Novo Slovenijo rečem, da je nesprejemljivo. Da enostavno tudi Izrael tam uporablja nesorazmerno silo za zavarovanje svojih vojaških ciljev in da tam številni ljudje trpijo in da so številne tragične zgodbe. To je dejstvo, pika, tukaj ni več kaj za dodajati. Drugo vprašanje pa je, kaj Slovenija lahko naredi? Po podatkih... Nestalna članica Varnostnega sveta Združenih narodov. Se strinjam. Lejte, zdaj je Palestino priznal 142 držav po zadnjih podatkih. Slovenija je lahko 143. Vprašanje pa je, ali bo to spremenilo situacijo na terenu, če bo Slovenija še ena država več. Jaz mislim, da ne. In zato sem rekel, da se Slovenija tukaj elegantno umiva pilatovske roke,
pilatovsko roke, češ, mi smo svoje naredili, mi smo politično podprli Palestino, ampak s tem se trpljenje ljudi, otrok, žensk v Gazi ne bo končal. In zato jaz ves kako čas pa poda... potem tole končati? Lejte. Kot sem rekel prej, bomo napotili sile, bomo zdali sankcije. Vam odgovorim zelo egzaktno. Mi zagovarjamo rešitev dveh držav, kar pomeni, da trajanja miru v tem območju ne more biti, če ne bomo imeli Izraela in Palestine, ki bosta medsebojno sobivala. Je pa seveda logičen postopek, da je zdaj treba najprej doseči premirje, da se tam vojni spopadi končajo, potem je treba palestinske oblasti opolnomočiti, treba narediti volitve, tam jih že 15 let niso imeli, in potem ustanoviti državo. Čakajte, sam, jaz sem dolgo časa čakal, sam hočem to povedati, kako bi zdaj tam konflikt lahko ustavil. Jaz zdaj spremljam našo zunanjo ministrico, ki hotja pred mene prehode in prav, da poziva Izrael. S pozivi se ne da nič narediti. Poleg tega zdaj močno poziva, tudi s tem se ne bo spremenila. Če bi Slovenija resno mislila, a veste, kaj bi Slovenija predlagala v varnostnem svetu? Da se v Gazo pošljajo mirovne sile. Tako se je to reševalo v Bosni, ko sta dve sprti stvari, strani, da zagotoviš premirje, da zagotoviš konec sovražnosti, pač mednarodna skupnost na to območje pošle mirovne. Modre čelade se tako... bomo mi poslali? Ja, jaz mislim, da če Slovenija resno pri teh stvarih misli, če se ne umiva samo pilatovsko roke, češ, lejte, mi smo zato za priznanje Palestine in s tem smo naredili mi konec vsem kamilom. Zdravim, tukaj je tudi Španija, ja. Francija. Ampak ravno super. In zato bi bilo ključno, da bi to naredili mi kot celota, kot Evropska unija, bi rekli, lejte, celotna Evropska unija. Politično pa smo, zdaj pa smo tukaj, kjer smo se prej pogovarjali. Mi ravno to počnemo. Mi želimo v znotraj držav Evropske unije generirati razmišljanje o tem, da je potrebno Palestino priznati kot enega od prvih korakov, ki bo vodil v mirovni proces. To, kar počne Slovenija, ni pilatovsko umivanje rok, ampak ravno nasprotno še večji angažma. Tisto, kar je v tem trenutku, jaz sem tu dal pobudo, konkretno Evropski komisiji, o tem, da se omeji prihod državljanov Izraela v Evropsko unijo in s tem bi se izvajal pritisk na njihovo samo vlado zaradi njihovega početja. Tisto, kar je potrebno narediti, je nemudoma, vsaj iz Evropske unije, onemogočiti izvoz orožja v Izrael, to je eden od prvih pogojev. Drugi pogoj je upeljati embargo na določene dobrine, ki jih Izrael uvaža in seveda onemogočiti izvoz njihovih artiklov, še posebej tistih, ki so dejansko izdelani v tako imenovanih palestinskih ozemnih. Jaz sem presenečen, da Matjaž to vneto zagovarja, čeprav iz drugih konfliktov ve, da sankcije, da prepovedi, da te stvari enostavno ne funkcionirajo. Lahko na primeru Lusi je videl, da 14 paketov sankcij še vedno ni ustavo, da napadejo okrino. Ampak zanimivo, po drugi strani pa zagovarjate še več sankcij za Rusijo. To je prvi korak, Matjaž, ki smo ga dolžni narediti, zaradi tega, da lahko govorimo, da imamo enak pristop do reševanja rusko-ukrajinskega konflikta kot tisto izraelskega palestinskega. Nimam problema, da podprem tvojo idejo o sankcijah proti izraelskim naseljencem. Ni to nobenega problema. Moja poanta je samo v tem, da to stisk in težav ljudi v Gazi ne bo rešil. In če hočemo tam res dosežiti mir, potem pozivi, politična priznanja ne bodo rešila in prispela v Gospod Tonin zagovarja, da ne bi nič naredili, ker se bodo zadeli Ne, gospod Tonin zagovarja to, da bi morala Evropska unija kot resna neka sila predlagati preko svojih članic v varnostnem svetu Združenih narodov, da se oblikuje mirovna misija po zgledu, kakršne smo imeli modre čelade v Bosni in Hercegovini. Se to je naslednji korak. Lahko da je večinsko stališče zauzeti. Ne, jaz mislim, da je treba, da osnovni ključni korak je tam prenehanje sovražnosti in konč konflikta. Jaz mislim, da palestincem... Ključni problem imamo verjetno v stalnih članicah varnostnega sveta, kjer je enkrat Amerika zablokira, drugi zablokira ta Rusija pa Kitajska, mi smo pač nek player, seveda. Ampak stvari se tudi v Ameriki spreminjajo, veste, recimo vse neka resolucija se je Amerika vzdržala, ki jo je predlagala tudi Slovenija, tako da jaz mislim, da z vsemi temi stvarmi, grozotami, ki se dogajajo v tem, v tistem območju, se tudi neka politična klima v številnih, tudi stalnih članicah varnostnega sveta spreminjajo. In to bi bila edina resna, kredibilna
poteza k končanju tistim konfliktom. In jaz mislim, da bi bilo tudi v interesu Izraela, da ima na območju Gaze neke varnostne sile, ki bi prispevale, odvisno, kakšni so njegovi interesi, ki bi prispevala k temu, da rakete ne bi letele v Izrael. Ker se nam čas izteka, no, predlagam, da gremo na naslednjo temo, bomo, upajmo, da bo kakšna rešitev na globalni ravni dosežena, preden prebivalcev Gaze zmanjka. Tako traja to zdaj že od oktobra, koliko je to zdaj že skoraj 9 mesecev, tako da upajmo, da se bojo tukaj tudi stvari pospešile. Nekaj je, vidim, da se strinjate, da nekaj je treba narediti. Ja. Zdaj, kakšni so pa pristopi, bojo pa se seveda odločali tudi tisti glavni večji akteri, tudi na njih je večja odgovornost kot verjetno na 2-milijonski Sloveniji. Eno besedo, na začetku ste omenili tudi zeleni prehod. Jaz bi tukaj vprašal tako, zeleni prehod je odgovor tudi na podnebne spremembe. Moč podnebnih sprememb smo začutili lansko poletje. Vsi malo tudi strahom gledamo, kaj bo letos. Ampak zdaj po drugi strani pa zeleni prehod ubijamo lastno konkurenčnost. A je to zdaj, ne vem, res samomor evropskega gospodarstva ali po drugi strani tudi priložnost. Ne? Prej, ko se začneš morda reformirati, boš morda v boljši poziciji kot... Torej, jaz mislim, da CO2 izpusti so problem, da prispevajo k segrevanju planeta in da iz tega nastaja celo vrsto težav. Pika. Problem, ki ga pa jaz vidim, pa je, da aktivistični pristop pri zelenem prehodu sploh ni zmanjševal CO2 izpustov, ker je bil bistven problem, ampak se je šlo v neko ideologijo zagovarjanja nečesa, kar sploh ni dajalo. Kako aktivističen pristop? Bom konkretno povedal. Recimo, lejte, Nemčija ima v zadnjih 10 letih vložila 500 milijard evrov v obnovljive vire energije. Slovenski proračun je tam okrog 15 milijard, da si bomo predstavljala. Ne? In imajo proizvedeno energijo 63% iz obnovljivih virov energije, ampak njihov izpust na kilovatno uro električne energije je pa 400 gramov CO2. Na drugi strani imate Francijo, ki ima manj kot 25%, se pravi trikrat manj skoraj kot Nemčija obnovljivih virov energije in ima 10-krat manjše izpuste CO2. Tako da jaz mislim, če želimo mi resno zelenim prehodom narediti čistejše planet, potem je edini odgovor, da gremo pri proizvodnji električne energije silovito v jedrsko energijo in pa v hidroenergijo. To kažejo skandinavske države, to kaže tudi Francija, da s tem pristopom mi lahko bistveno zmanjšamo CO2 izpuste in hkrati imamo ceno dostopne električne energije take, da ljudje lahko to preživijo, da to lahko plačajo in da gospodarstvo lahko deluje. Z aktivističnim pristopom, to, kar sem rekel, ne, se pa forsera sončne panele, veternice in podobne zgodbe, kjer pa so težave, ker enkrat sonce je, drugič ga ni, veter je, ga ni. Ampak kaj pa z umazano težko industrijo? To je pa energetsko potratno, to smo zelo videli zdaj pri uvažanju to je pa drug problem, plina. Ne? Tega aktivističnega zelenega pristopa. Recimo proizvodna električnih avtomobilov, ki se v Evropi hvalimo, kakšen napredek smo naredili. Ampak mi smo s tem umazano tehnologijo izvozili v Afriko in pa v Azijo. Tam, da nastane baterija, po Afriko posvinjajo. Druga zgodba je, ker to gradijo v Aziji, je prav tako ogromno CO2 izpustov. Mi se sicer tukaj v Evropi zeleno vozimo in se hvalimo, ampak s tem, da mi svinarijo predstavimo iz evropskega kontinenta na druge kontinente, mi s tem planeta nismo rešili. In to ni tisti zeleni prehod, ki si ga mi želimo. No, to ni v celoti res. Evropska unija bedi tudi na tem, kje in na kakšen način se izdelujejo produkti in artikli, ki se potem uvažajo in prodajajo na evropskem trgu kot tretje največje gospodarstvo. In ravno to je tista moč Evropske unije, da spreminja bom res otok upogleda v ta zeleni prehod, je to, da v bistvu silimo tudi tiste proizvajalce, ki delujejo izven Evropske unije, da če želijo prodajati na tem izjemno velikem in pomembnem tržišču, da dejansko prilagodijo svoje produkte na podlagi zahtev, ki jih postavlja Evropska unija. Tisto, kar je pomembno, je, da Evropska unija zgublja na področju gospodarske konkurenčnosti tudi ali pa predvsem zaradi nedostopnosti do energentov v celoti. Ti so dražji,
lažji kot za konkurenčnejša gospodarstva, kot je na primer ameriško. Ne glede na to, je treba diversificirati pridobivanje energije, sončno, to so predvsem geografska območja, kot je evropski jug, vetrna, predvsem področja, kot so evropski sever, ter seveda jedrske elektrarne in gotovo tudi vodno pridobivanje, se pravi hidroelektrarne. Zelo pomembno je, da v Sloveniji imamo političen konsenz za izgradnjo JEK2 oziroma jedrske elektrarne drugega bloka. Zelo pomembno je to za slovensko gospodarstvo. Tisto, kar je pa problematično v tem trenutku, gotovo Nemčija. Nemčija je spremenila svojo strategijo v času prejšnje vlade, se pravi Angela Merkel, ko je dejansko se oddelila od jedrske energije in dejansko koncept nemškega gospodarstva je temeljil na poceni ruskem plinu. Seveda potreben je čas za to, da se evropsko gospodarstvo prilagodi. Dejstvo je, da zeleni prehod je izjemna priložnost. Tisto gospodarstvo, ki bo prvo sposobno narediti to transformacijo, bo dejansko prevladovalo v naslednjih desetletjih. Se pravi, da na nek način imamo izjemno veliko sredstev za to, da se zgodi ta transformacija, v naših glavah, v našem gospodarstvu, v naših gospodinstvih in na drugi strani, da ohranimo tudi konkurenčnost evropskega gospodarstva. In potrebno je to narediti na socialno pravičen način. Se pravi, da vsaki slehernik, ki bo želel imeti kupiti avtomobil, da si ga bo lahko po določenimi pogoji tudi privoščil, kot tudi bom rekel uporabo vseh ostalih obnovljivih virov, ki nam omogočajo boljše življenje. Potreben bo čas. Problem pri podnebnih spremembah pa najbrž je, ali ga sploh še imamo. Ne? To se pogovarjamo že 15-20 let, ja. Pa nas poplave so nam lani dokazale, ne, da lahko še tako razpravljamo, ampak narava nam potem pokaže svojo moč. Ne? Gremo naprej. Gospod Tonin, kakšno je vaše stališče do pobude Moj glas, moja izbira? Ta se mi zdi precej zanimiva pobuda, ki so jo zagnali tudi s pomočjo slovenskih aktivistov in zbirajo zdaj podpise za zagotovitev pravice do svobodne in varne prekinitve nosečnosti v Evropi kot celoti. Kaj mislite o tej pobudi? No, preseneča me, da to prihaja iz strani Slovenije, ker vendar le vprašanje splava je v Sloveniji ustrezno urejeno. Tako da jaz sem pričakal take pobude morda v kakšnih drugih državah, kjer je to drugače urejeno in zato je seveda neverjetne pravi razlog. Tukaj zdaj imamo 7 ali koliko tovrstnih organizacij in društev, zavodov, ki se v bistvu ukvarjajo s tem iz različnih držav članic. Ne? Slovenija pač sodeluje pri tem. Ja, moje mnenje je, da je v Sloveniji to vprašanje ustrezno urejeno in da tukaj ni kaj dodati. Okay. Jaz sem oddal svoj podpis, jaz sem tudi v Evropskem parlamentu glasoval, da evropska politika bi šla v smeri, kjer bi se evropske države članice poenotile pri tem vprašanju, da vsak kdo, ki bi si to želel, da bi imel pravico in predvsem, da bi imel dostopnost do te do prekinitve nosečnosti oziroma do splava. Nekatere države, kot so Malta, v enem modelu tudi Hrvaška, so zelo konzervativne. Hrvaška sicer ima urejeno zakonodajo, ampak je izvajanje problematično zaradi govora vesti zdravnikov. Nam se zdi to ena od pravic, da vsakdo lahko razpolaga za to odločitev in svoje interese. Poljska je bila tudi tukaj predvsem tista tako, pobuda. Drži. Mislim, vzrok za to pobudo. Ok, gremo še na osebno kandidirata za evropskega poslanca. Kaj bo, če bosta izvoljena, sta zdaj kar nekaj stvari že povedala, mogoče pa je čas, da povesta tudi, kaj bo, če ne bosta izvoljena. Vi ste predsednik Nove Slovenije, se zdi, da ste kar veliko svojega političnega kapitala usmeril v to kampanjo. Kaj bo, če vam ne uspe? Ja, mislim, da pri takih resnih stvareh in pri izzivih, ki jih ima Evropska unija in tudi Slovenija, ni prostora za kalkulacije in politična preračunavanja. Tako da sam sem se dal na razpolago, celotna stranka je ponudila najmočnejšo listo, zaradi tega, ker te evropske volitve jemljamo zelo resno in hočemo stvari spreminjati. Mislim, da ideje imamo, vsebino imamo,
V preteklosti smo pa tudi že z našim delom v vladi pokazali, da znamo ideje tudi spreminjati v konkretne projekte. Seveda bom pa jaz spoštoval kakršnakoli odločitev volivcev bo in na koncu bodo vedno, tako kot so, o moji prihodnji usodi odločali članice in člani Nove Slovenije. Skratka, ne boste ponujali odstopa, če vam ne uspe, ali boste imeli kongres? No, mi smo se to zavestno odločili, da ne bomo nobenih hipnih odločitev sprejemali po neprespani noči. Jaz verjamem, da se bomo 9. junija veselili in da bo dolga noč. Ampak 10. junij bo normalen delovni dan in bomo delali naprej. Mi imamo pa oktobra, to je praktično 3 mesece po evropskih volitvah, imamo volilni kongres Nove Slovenije in na tem volilnem kongresu bomo lahko trezno z neko časovno distanco že ocenili, kaj se je zgodilo na evropskih volitvah, kaj to pomeni za pozicijo Nove Slovenije v slovenskem političnem prostoru in temu ustrezno tudi potegnili določene politične konsekvence. Še za vas? Navezujoče... Kaj pomeni za vašo kariero? Navezujoč se na dosedaj opravljeno delo, tako doma kot v Bruslu, jaz sem ponosen na to, da je stranka socialnih demokratov prejšnje vodstvo in zdajšnje vodstvo že pred meseci našlo soglasje o tem, da bi jaz bil nosilec te liste socialnih demokratov. Lista je izjemno močna, 9 kandidatov, geografsko zelo dobro pokrivamo celotno območje Republike Slovenije, kot tudi vsebinsko. Mi dejansko razumemo naše poslanstvo zato, da gradimo celotno ekipo, ne pa posameznika. Vkolikor bom izvoljen, bom jaz opravljal svoje poslanstvo naprej v Evropskem parlamentu. Jaz sem tudi član predsedstva Evropskih socialnih demokratov in seveda sem si izboril nek prostor tudi v družini ali pa v skupini v Evropskem parlamentu. Dobil sem kar nekaj zelo pomembnih dosjev in želel bi si nadaljevati svoje poslanstvo. Tako doma kot v Bruslu, ter seveda tudi v povezovanju vseh odločevalcev v tem političnem procesu. Iskreno povedano, nimam plana B. Jaz sem osredotočil se na kampanjo, predtem na svoje delo in dejansko jaz osebno s svojo ekipo imamo samo en cilj, da bi lahko nadaljevali svoje poslanstvo za naslednje 5-letno obdobje. Jaz bi si le želel, da bi volivke in volivce v socialnih demokratih in v svojem lastnem položaju znotraj te liste prepoznali tudi mene in svoje kolegice in kolege kot tiste, katerim je vredno dati svoj glas. Na koncu še nakratko vajno stališče do referendumskih vprašanj. Vemo, da bomo imeli hkrati z evropskimi volitvami tudi 3 posvetovalne referendume. Morda tudi kakšen stavek zraven, ampak ne več kot en stavek, prosim, o tem, zakaj boste glasovali tako, kot napovedujete. Skratka, o ureditvi pravice do pomoči pri prostovoljnem končanju življenja. Gospod Tonin, da, ne? Ne, proti. Hočem reči, da skrajšava, bojo imeli volivci na tokratnih referendumih zelo lepo priložnost, da bojo svojim glasom proti tudi dal glas proti te vladi, proti Robertu Golobu in s tem morda prispevala k temu, da bomo do predčasnih volitev prišli hitrejši. Proti, torej proti vsem trem, ali zdaj nisem dobro razumel? Tako je, tako je. Mislim, mi smo se tukaj odločili, da bomo imeli čisto... Referendumi so v bistvu glasovanje vladi. O vladi. Tako. Tudi kar se tiče referendumskega vprašanja o uvedbi preferenčnega glasu. Vsekakor. In tudi o gojenju konople in vse to. Vse 3 zadeve ste proti, vse... Lejte, zdaj, če mi dva greva po posameznih vprašanjih, smo mi jasno razdelali naša stališča. Eutanazija proti, medicinsko gojenje konople za, rekreativno gojenje konoplje proti, preferenčni glas za. Ampak v tej kampanji se z temi vsebinskimi stališči sploh ne bo noben ukvarjal, zaradi tega, ker so bili... No, se tudi te niti nismo. Ne? Nismo in te referendumi so bili dobesedno prisiljeno postavljeni v čas neke kampanje z evropskimi volitvami. Jaz sem vam danes hvaležen, ker smo se res o vsebinskih evropskih temah pogovarjali in je bila dobra debata. Tako da te referendumi niso zakonodajni, so zgolj posvetovani, nimajo nobene neke resne vrednosti, tako da bo naše sporočilo, da imajo pač ljudje lepo priložnost za svojim glasom povejo svoj ne Robertu Golobu. Jaz osebno bi si sicer želel, da bi ta mesec bil namenjen predvsem evropskim temam, zato ker se mi zdijo
volitve 9. junija ključne za Slovenijo in seveda za Evropsko unijo, ampak referendum je, štiri referendumska vprašanja na treh različnih področjih. Gotovo za zadnje ja, ko govorimo o preferenčnem glasu, ko govorimo o konoplji, ja, imamo že zakon pripravljen, tudi socialni demokrati smo ga v preteklosti pripravili, lahko bi ga vlada dala preprosto samo v proceduro. In kot tisto prvo, ko govorimo o evtanaziji, jaz ne vidim pri vsemu temu nekega ideološkega vprašanja, ampak zelo intimno vprašanje. Vsak od nas čuti do tega vprašanja nek svoj pogled ima na to vprašanje. Jaz sem sicer naklonjen temu, ampak se pravi, vsak mora sam pri sebi se odločiti o tem, na kakšen način in po kakšnimi pogoji, če končati življenje. Jaz osebno sem pa temu naklonjen. Moti me, zato ker ta vprašanja, ki so zelo pomembna za našo družbo, se bodo opravljala usporedno z tovrstnimi vprašanji, s katerimi smo se danes soočili na tem soočenju, ki se mi zdijo v tem trenutku zelo, zelo pomembno med tem, ko bi te razprave lahko na jesen opravili, ampak referendum je štirikrat za na tri različne teme, ter se vete 9. junija volimo socialne demokrate in jaz mislim, da to bodo pravilne izbire za 9. junija in za predvsem za prihodnost Evrope in predvsem Republike Slovenije znotraj nje. Spoštovana gosta, najlepša hvala za mislim, da je zelo dober pogovor. Smo imeli kar nekaj tudi živahne izmenjave mnenj. So sreča vama želim na volitvah. Upam, da so vaju volivci tudi s pomočjo sociologa z podcasta bolje spoznali in da se bodo lažje odločili. Srečno. Hvala tudi vam. Vse dobro. Hvala pa za priložnost.